Ej, čau, folkir, tu bila še imamo nov video, v katerem bova s Tijo dom nakupila daril za njegov 17. rojstni dan. Kaj mu čva vzet? Ja. Nekaj tega. A zato da... Gremo naprej. Jaz mislim, kaj je on ta pravi djec, da on rab kaj tacga, ali ne? Am... Ne, jaz nisem tak alkoholik kot ti. Ok, evo, najdeli smo. Tija, tole mu bova, oj, jebem ti. Tole mu bova vzela. Dej, ti nes, jaz ne morem iz kamero držim, ti pa nes. Kaj imaš to? No. Dej, pospravi to, to je predrago. Ej, si no, zaustajaš. Jaz sem še zmer za to, da mu kupva kubaso pa zasko, no, če smo čisto pošteni. Jaz tudi, ja. Dej, kupva mu kubaso pa zasko. Gre nazaj, kupam pa to. Pet. Alo, Tija, no, kva mu čva vzet? A ta veliko? Ne, se to sploh ni to. Kaj pa je? A dejansko mu šel kupo. Ma ja, no, da malo pridobi na masi. Gre. A to je zadobna. A to je zadobna, Tija? Ja. Če hočeš, da kaj za dom nakupva, mora iti v baby center, se sem rekel. Jaz se sva že bila. Gre v baby center, no. A spet? Ja, no. A miš, da mu v tole prav? Tija, lej! Lej zate! Zdaj, tak sem bil jaz včas. Urozno obleče. Ja. Tija, lej, varam te. Gajde, je rad zagamana. Vse najboljše. Hvala. Danes te snimamo, viš. Hvala. Kot danes na videu. Ja, hvala. Še ti, ubijem ga. Boljši doma, ja. Če ga naš ubila, niso več skup. Aj, še so. Petno. Danes bo znam ga dal streko, a ne? Ja. Dej, šat. Ne verjamo. Zdaj jaz govorim. No, Tija, a si upravljala, da domno poja, kaj ima znam ga za njegov rojstni dan? Sam. A zihar? Ja. Mislim, no, domen. Ja. Mi, da sta bila zelo v trgovini, sva razmišljala, kaj bi ti kupila. Ja. In se nisva mogla odločiti. Zato ti poklanjava... Je smešen? Zato... Za mene so lepo, ne, zbira vesela. Zato ti poklanjava en sprehod na Šmarno goro z družbo naju. Šmarno goro? Ja. Se vi frajera zavete, da je to problem. Ja sej, grevo piš, do tja pa še gora, ne, cel dan sem odružil. Mislim, fajn, no. A bo šlo? Ja, seveda. Vidiš, kako je vesel. Dok pa vši jedu. No, raj pogledaj pa vši ti. No, do vsega ti je najbolj važno, da je to v Ljubljani. Ja. Ja, no mi zdaj bil vesel, tebi je važno, kje je to. Lokacija te najbolj zima. Lokacija te najbolj zima. Ja, bodo se problemo te zima. I ben ti je ga. Fakitas. A už fakitas. Ne. Fakitas. Takitos. Ja, in kva je to? To je hrana. Ne, nisem mislil, da je pijača, s črvi je pizda. Ja, s to sem tudi jaz hotel, sam nisem najdel. Smešeno, ne? Kako je vse srab, drugače kot najbolj govori ta skos, sad zekaj kamera. Nekužda, ovoj moj. To je francuski budak, zato sem te tle drl zaradi psa. Daj doma, da ti pokažem, kaj vam ne kupil. Dejansko. No, daj doma, ti ona zdaj pokazala, kva sem mi jaz kupil. Hvala, bo lepo. To je mnogost. Jakoška vam je dva mila, Zvirčko. A res? Mislim, on ga naobiče, goš mila ti. Daj, ovo je smišen. Daj, ljubim te, pa še, I love you. On to je sloh vedel, ej, itak da sem vedel, se sem jaz to zbrav zate, kaj. Ja, Luška, no. Daj pa smo na te spolne, kma to koli gu. Lekog čačkalic. Oh fuck, ko ste cringe. Vezmo še bipan ti. Zdaj, kva da fuck rabiš? Zdaj smo tebe snimam. Ne, okej. Zdaj ti gremo JTG. A zdaj sem jaz, zdaj moram jaz. Imaš ti kamer, da je svam kar. Tako bi držala, okej. Pa te sram. Moraš me ne snima. Ne, me ne snima. Dobro, že jaz nisem za na kamero, no. Slovimo sam. Iga, iga. Dovolj tega doma. Seksi. Sorry. Budale. Ne moš to govoriti. No pa dober tek, no. No pa dober tek.
Vidiš, na zadnje izgustilne, ne vem, da je. Preden je umrl. Ej, to nisi še, no. Itak da je. Vem, ti se smiješ. In vse to pa ti se smiješ. Jaz sem se spomnil, da nisi nišel, ti se pa še kar cel tedan pol ti smiješ. Ja, prej sem lahko normalni, zdaj pa ko me snimaš, se pa buta s tim. A kaj nihaš? Ej, še parih imaš. Ej, pa kar jaz. Daj da futraj ga, ti ja prosim, a ga lahko futraj za vlog, prosim, sam tobi. Ej, pa ga to uročaj, ne si ni. Daj ti ja na futraj ga za vlog, no prosim. Ne. To gre dot domen. Ne, ne gre. To gre dot domen. Čekaj, ne trna. To gre dot domen. Prosti domen. Ej, če boješ malo te umake, ne boš na lota. Gdje poje? Na mač. Na mač ga. Dejansko vam probu. Čim bolj tako faco. Poskakujoče krompirček. Ja. Mazi pa ne moš. Ne smej se, kaj jenjaš. Mi smo toliko požrešni, da nismo palačink posneli. Tako da, ta kle je bila in zdaj je ni več. Dej, zazjej. What the fuck? Kaj pa je kle noter? Kot sniker, se ti je povedal. Gospod, ne in kva je bil. Gospod, to čaj. Vzam. A ti pa imamo na gaču, če pelo. Ne, jaz hočem biti zelo dober prijatelj. Ejte, prosim te, a lahko nehaš s tem, no prosim, lej, lahko teš to prvo gor, tisto pa nehaj, ker sem jo zdaj, sem jo pa odpliv, ej ga. Ne bav pojej, no pume. Mislim, sej, sem še to lahko pomiri. Kurva, ste debel vsi, ej, tijek. Ale, no pa fajn, mera, kokajna, wooo! Mal se obriš, no, kako včeri začet. Stari, sem se, da dojenčka nese zoba dike, sej, kako pa bi babo, kako takole dojenčka nese. Drugače je res dobro, to bo gal večkrat snemat. Pa še v šol tako. V šol, da pride k***o me, kaj pa imate tole? Matematika zagotovo ni, bi dobro govoril. To bo ga pa ven izrezat. Kuba, jaz sem še žena. Ti so prišli, za nami pa pred nami so šli, pa kurva smo mi prasci, ej ga. Ja, če mi sami jemo, če imamo... Tebe, ne mene. Mene, ja. Vse najboljše doma. Oh, fuck. Grem jaz. Kam? Na malo potrebo. Zrat me je tu, če greš scat. Imam palčke, zelo so majhne, imam to fi. Ja, da šlo, a da šla sem tole smeti, jaz nekaj imate. Kaj pa je to? Aj se. Aj se, če bo mi dobro. Oh, fuj, aha. Fuj, žvek, vzim, brud. De petko. Vzirajmo, mi troke. Aj. Zdaj tvoj rit snimo za oglede. To gre not. A mora ali dobro? Oh, ha, ha, ha. Najboljše, dragi doma.
srce najboljše tako, sosedi jezni, tako spadi. Koga boli, ja sosede, da te malo požgečko, da te malo požgečko. Okej, okay, Tija. Če vržem med 1 in 6, se bova ljubila. Yes! Doma špilej! Za enega jaz prosil bo... Kaj gremo zdaj? Vnsko skletka si ti hotel. No, mi gremo v kino. Dej, zapri ono, odgreja doma, da me lahko pila pa gleda babe. Dej, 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 don, teo, to, teč doma, pej, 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 teč, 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 Nekdo si bi utignil, še kaj misliti. No, Domen, in kako se ti je zdelo praznovanje rojstnega dne? Zelo v redu. A je bilo? Ja. Ja, Madoniš, reč. Čau, Polk, in se vidimo v naslednjem videu. Čau, Polk, in se vidimo v naslednjem videu. Čau.